Posebni dogodki, kot je poroka, se zgodijo ob posebnih trenutkih in na posebnih mestih. V knjigo mladoporočencev, ki so praznovali svoj nepozaben poročni dan, pa se lahko upišete tudi v hotelu Diana. Mi se res za vsak poročni par izredno potrudimo. V prvi vrsti predvsem upoštevamo njune želje, njune potrebe, njune zmožnosti. Zato pravimo, da je v hotelu Diana poroka popolnih doživeti. Nudimo seveda v prvi vrsti gostinske storitve, kar pomeni poročno pogostitev v obliki običajno svečane večerje, lahko tudi svečanega kosila. Poleg tega, da je poroka v naših prostorih, seveda ponujamo tudi poroko kjerkoli izven, se pravi catering, kamorkoli lahko pogostitev pripeljemo, postavimo, postrežemo, odpeljemo brez problema. Hotel Diana, ki sprejme do 500 svatov, pa se z organizacijo najlepšega dneva v življenju prilagodijo željam in potrebam vseh mladoporočencev. Tako so ob letošnjem dogodku poroka popolnih doživeti predstavili novosti, modne smernice, slaščice, torte ter ugodnosti. Enkrat letno naredimo tako imenovani dan odprtih vrat, kjer našo poročno dvorano okrasimo, postavimo približno tako, kot je na porokah. Tudi danes je tako. Želimo pač prikazati različne oblike postavitve v mizi, različne oblike cvetličnih dekoracij, serviet zlaganja. Potem prikazujemo danes nekaj naših poročnih tort, poročnega peciva in glavnem mladoporočencema svetujemo vse okrog izbire poročnega menija in okrog celotne organizacije poročnega slavja. In ko pač pridete mladoporočenca na tak dan odprtih vrat, si mogoče malo lažje predstavljata in se lažje odločita, kajti na razpolago je res nešteto možnosti barvnih odtenkov, različnih načinov priprave poročnega pogrinka in zato je namenjen ta dan odprtih vrat. Mladoporočenci pa lahko v hotelu Diana izbirajo med raznovrstnimi poročnimi meniji, ki bodo navdušili svate in pustili mladoporočencema lepe spomine na njun poročni dan. Mi sicer najraje poročni meni vsebinsko in cenovno prilagodimo željam, potrebam, zmožnostim mladoporočenca. Seveda imamo nekaj svojih predlogov, predlagamo, imamo nekaj primerov menijev in se potem skupaj odločimo, da je pogostitev takšna, kot ste si jo predstavljala. Zdaj, celotna pogostitev lahko poteka na različne načine postrežbe. Ali je vse porcijsko, ali je postreženo na ploščah, ali je postreženo na samopostrežnem bifeju. Seveda je pa lahko kombinacija dveh od teh načinov ali pa vseh treh. Glavni način postrežba ne vpliva na ceno menija, to je pa samo, da se zmenimo ali postrežemo hladno predjed porcijsko ali damo vse na bife, to se potem sproti dogovarjamo. Tukaj bi rada še povedala, da vso hrano, ki ostane od poročnega menija, lahko družina, mladoporočenca odneseta domov oziroma ponujamo naslednji dan, običajno je to nedelja, da se vrne družina, svatba nazaj na kosilo, kjer lahko porabimo del tega, kar je ostalo in potem samo dodamo kakšne sveže priloge, solate, tako da potem tudi naslednji dan nimajo skrbi z pripravljanjem kosila. Slaščičarski mojstri hotela Diana pa ustvarjajo čudovite sladke okuse, ki jih združijo v pristno poročno pecivo ali v poročno torto. Naša slaščičarna Diana bo letos imela 50-letno tradicijo in marsikdo ne ve, da mi za poroke pečemo tudi pravo poročno pecivo. Pravo poročno pecivo, mislim tisto pecivo po starih poročnih receptih, ne samo tisto pecivo, ki ga mi imamo v slaščičarskih vitrinah. Tako pripravimo mađarico, žerbo, belo pito, medene rezine, punč rezine, višnjevo pito, skutino, orehove, čokoladne rezine, saher, breskvice, kokosove kocke, London šnite, katica. Glavno vse to, kar so včasih tudi znali tako dobro doma spečti. Mi potem ponujamo tudi škatle peciva za domov, se pravi, ko mladoporočenca želita pokloniti svatom. Prav tako pripravimo pecivo za pomizah in seveda, kot smo že danes enkrat povedali, poročne torte, ki jih izdelamo tudi po kakšnih slikah, tudi po kakih posebnih željah. Glavno nič, spet ni tukaj omejitev, lahko je večja, manjša, lahko je razkošnejša, minimalistična, v glavnem poročne torte
pripravimo za mlado poročenca takšne, kot si želita in na to ima dajemo še 50% popusta. Za vse tiste mladoporočence, ki se bodo v prihajajočem letu poročili v hotelu Diana, pa pripravljajo tudi posebne popuste in ugodnosti. Mladoporočencema nudimo določene ugodnosti in sicer 50% popust na poročno torto, katere velikost, obliko, okus si izbereta sama. Potem njima nudimo nočitev v prekrasnem poročnem apartmaju z enim čudovitim presenečenjem v sobi, za katerega ne smem povedati, se potem ne bo več presenečenje. Nudimo tudi popust na nočitve za svate, za goste, ki bi želeli prenočiti. In kar je najlepše, njima poklonimo eno mini poročno potovanje in sicer v obliki dvodnevnega paketa v eni izmed evropskih prestolnic. Ob gostinskih storitvah pa lahko na željo mladoporočencev v hotelu Diana v celoti poskrbijo za celotno poroko po meri. Seveda pa lahko mi organiziramo tudi vse ostalo. Z našimi zunanjimi izvajalci lahko priskrbimo poročne obleke, poročne prstane, seveda brez težav uredimo glasbo, dekoracijo takšno in drugačno. V glavnem nikar ni. Nič ni nemogoče, vse lahko naredimo, samo da njima je res ta dan eden lepših v življenju, da nimate skrbi, da se prepustita in da ta večer oziroma ta dan uživata samo za sebe. Poroka je eden tistih dni v življenju, ki bodo ustvarili nepozaben pečat. To je dan, ko morajo biti vse podrobnosti popolne. Mladoporočenca pa ga morata zaužiti z vsem srcem in opita od ljubezni.